my name is Paolo Barbato and you are watching Stars TV. Sorry. Torej, smo na prvi obletnici kluba Respekt. Na kratko, kaj se dogaja tu od četrtka? Fuf, svašta. To je bilo res na kratko. Ja, to je bilo na kratko. Malo daljše, Aleš Prestor, Dani Grubelnik, državni prvak, sodnik med bar na tekmovanjih barmenov, Paolo Barbato danes, naš hišni DJ, Timček, DJ, 24 tur countdown, celih 24 tur ga je sekal skozi. Kaj smo še imeli? Matt, The House Fox, Davis, Mike, Andiano. Mike on Mike, Andiano, mimo grede reklama na Cityu je bila fenomenalna, Paolo Barbato pa Andiano, kot dva italijančka, mislim, glej, zadeva, nula. Obiskom zadovoljen? Ja, ful. Scena v Respektu temelji predvsem na elektronski glasbi, ne? Izključno in samo elektronski glasbi. V glavnem samo to je. Pa je v Mariboru ta scena živi, kak je okoli tega? Živi. Živi, ampak ne toliko, koliko bi lahko živela. Nekak, ne vem, ono, kot da bi se večina folka nekak spravila na jugo, na, ne vem, neko sceno, ki, kaj vem, je pa ni, no, ajde, kakorkoli. Ambicij nimate, da pripeljete kakega jugo izvajalca, to nota bi dao, da bi jodlo, recimo, po... Imamo ambicije, da pripeljamo kakega jugo izvajalca, ja, ampak v smislu DJ-a, ne v smislu pevca ali pa, ne. Da bo to trajalo danes? Jutra? Napačna oseba, da se opreše. Približno. Gosti vejo. Gosti vejo. A, dokler bojo gosti hoteli. Ja. So problemi z policijo, so problemi z... Ne, imamo to srečo, da nimamo nobenih problemov, ne s policijo, ne s sosedi preko. Ja. Tam je sosednji supermarket že zakasiral parking? Ne, lahko bi pa mi njim reklamo. Super, to je to. Ja, prvo leto pravijo, da je vedno najtežje preživeti, vi ste ga preživeli. Tak, če potegnemo črto pod prvo leto... Dela. Po pričakovanji. Špila. Kako je že bilo vprašanje? Prvo leto, če po pričakovanji. Ja, preživeli smo. No, to je najbolj bitno. Pa za vnaprej se pripravlja kaj večjega, ali zdaj bo se prespal rojst dan? Ne, se pripravlja. Lani poleti smo gostili Andy Daniela iz Defected, potem smo imeli lani Louija iz Underground DJs. Letos bomo videli, meni je zelo v interesu pripeljati Niki Belucci. Ker je lepa. Ok, pa bi bilo pa to vse, hvala lepa. Ok, hvala lepo, ko je. Tretji dan je obletnica že Respekta, eno leto, vi ste tretji dan tukaj, se pozna. Na vaši kilometrini. Aj, na moji osebni? Na vaši, ne na lokalovi. Na moji osebni se že pozna, danes sem že malo otrujen, ampak danes je bisto ono najboljše. No. Ker je vaš nastop? Ne, vse sem bisto že imel bisto dva dni neke obveznosti, ampak... moram nekaj povedati, da s Paolo Barbatom je zelo dobro delat. No. Ja. On je en tak DJ, ki ga sicer nekateri, bom rekel, ne marajo. Ja. Je pa ja ne vem, zato ker imajo predsodke pred njim, ne vem karkoli. Kakaj predsodke? Ne vem, zato ker je iz Italije pa dela večino v Sloveniji, ampak moram povedati, on en tak zelo lušen, posvešljiv house v tim in je za MC-ja tak zelo predvidljiv in hkrati zelo dober, da lahko v bistvu MC-ji normalno delamo, pa ne. Za vas je zanimivo, da MC-jate v angliškem jeziku? Ja, vedno, ja. Zakaj? Ne vem, ker meni se zdi, da je MC-janje v slovenskem jeziku smešno. Ja. Jaz ljubim slovenski jezik, jaz imam zelo rad slovenščino. Zaradi moje profesionalnosti, ampak MC-janje je vseeno v house glasbi, trance, progresivi, tam, kjer se jaz najdem.
in je nujna angliščina. Vas razumejo, Skoci? Ne vem, to se ne poglablja. Aha, vi ga pičite svoje. Problem je, oziroma ne, obiskovalci ne bi me dojemali mene kot nekaj slišnega, ki ja. Je bolj glasno ali bolj tiho, bolj spodbojajoče ali pa manj. V tem kontekstu. Ampak gledaj, danes pravzaprav svoj nikdo ne slobovoji angliško. Nekateri mogoče res ne. Ja. Moje ime je MC Mike, vi pa gledate Štajerc TV.